Pozdravljeni. Predstavljam vam spoznanja aktualnega dogajanja na podlagi geomantičnih zapažanj, zaznav in analiz. Te potekajo po določenem ritmu spremljanja energijskega ozadja biopolja okolja. Drugi del so ugotovitve iz razkrivanja univerzalnega informacijskega polja okolja, ki je vsem nam berljiv z jezikom intuicije. Video prispevek služi, da podelim z vami to, kar je del našega skupnega izziva po tekočem mreženju in izmenjavi izkušenj, da lažje krepimo skupno zavest preobrazbe. Na aktualno dogajanje velja pogledati iz širše perspektive. S tem pridobimo svobodo odločanja, duhovno jasnost in treznost pri presoji, kako je današnja problematika zapletena na več ravneh. Nujno je potrebno razvijati duhovno zorenje in zavedanje svojega in skupnega položaja. S tem vzpostavimo zrel odnos. Sicer nasilne manipulacije in prevlade negativne paradigme posrkajo vase. Biti buden je zato vodilo. Sledi faza raziskovalnosti. Če hočeš vstopiti v neznano, nezavedno in skrivnostno, potrebuješ pogum, ki te pa nagradi z novimi spoznanji. Takrat greš čez mejo in opaziš, da te nekaj ne duši več tako kot prej. Številne plasti začenjajo se drugače sproščati v opazovanju okolja in sebe. Ko se soočaš z svojim zemljevidom življenjske zgodbe, opaziš, da je skupaj z zemljevidom skupnosti. Vmes pa se je zažrl tujek, ki ga sedaj na vse pretege želimo odstraniti. Korona tujek pa je kljub brutalni blokadi svojega karakterja z svojo vlogo. Ozaveščanje je tisto, ki tujek odstrani. Na izbiro je tudi plan B, ki je z blokado v sorodstvo. Zato je poistovetenje z rešitvijo in ne problemom bistveno vodilo. Stopnjevanje opozoril, kje se znajdemo v slepi ulici, se nadaljuje. Bistveno je pravočasno odzivanje in medsebojno mreženje pri uglaševanju na novo resničnost. Mreženje dan danes pomeni deliti verodostojne informacije, izkušnje, spoznanja in relevantne aktivnosti, ki prispevajo k preobrazbi. Pandemija pospešuje apel, kaj hočeš. Potrebna je odločenost, kako si usmerjen in kako ne. Stanje naravnanosti, kaj ja in kaj ne, je očitni preizkus. Če prevladuje konfuznost, si že v šahu. Takrat si v črno-beli šahovnici igre imenovana polarizacija boja, dobrega proti zlu. Preseganje te paradigme z odločenostjo fokusa preobrazbe je merilo napredka. Ne obremenujmo se z nepotrebnim in neprimernim dogajanjem. Primerjati se z negativizmom je nevarno, ker se prej ali slej odreže varno. Primerjaš se tako, ali tja spadaš, oziroma ali ta negativnost spada k tebi. Klopčič se potem sklene. Zato je pot potrjevanja razvoja povezana z odklopi od konfuzije inercije. Potem greš naprej. Kaj je smiselno početi vsak dan? Kaj je smiselno, da se dejansko odstrani iz našega življenja, ker je moteče? Kako ukrepati z svojimi notranjimi ukrepi, da se bomo počutili sigurno? Na taka vprašanja se velja danes odzivati sproti in tekoče, sicer zlahka padeš lahko v zastoje, ki se potem nabirajo in je zmeri težje. Korona kriza ima cel čas dve plati. Tudi zdaj v četrtem valu je tako.
Zelo pomembno je, kako smo naravnani in kako aktivno prevzemamo proces v svoje roke, ko se osvobajamo enostranskih pristopov in vključujemo temno in svetlo plat skupaj, takrat je to znak zrelosti. In tudi garancije, da se izognemo skrajnostim in da imamo možnost iti naprej v skladu s tem, kaj je naša naloga. Zmeraj je osnova pravo razumevanje, ozaveščanje in vedenje do sebe in sveta, okolja, bližnjih, s katerimi živiš, delaš in ustvarjaš, v skladu s tem, kar ti je dano, da dodaš v skupnem mozaiku skupnosti in univerzalne matrice značaja tega obdobja v času in prostoru. Zahteve PCT so za marsikoga dan danes kot prisilni jopič. Delitve na dobre in slabe na osnovi teh normativov so nehote tempirana bomba v psihi družbenega organizma. Razen, če se vsa množica podredi ukazom in pravilom, da ne bi izpadlo tako interpretiranje kot partizansko početje proti veljavnim zakonom, naj se vsak vpraša v svoji vesti, komu služim. Po prostoru se je ta čas dvakrat povečal kolektivni strah, ki se širi kot gost temni dim. Situacija stopnjevanja strahu je zaznavna kot splošna ocena parametrov prostora družbenega organizma. Kar je pa bolj posebno, je izziv, kako se bo okolje odzivalo z vrenjem. To je večinoma potlačeno, določen kontekst tega arhetipa pa je direktna potreba po svobodi in preobrazbi. Demoniziranje vloge virusa, ki je na Zemlji že milijone let, je konstrukt, ki ubija samega sebe. Zakaj se tako uničujemo kot civilizacija, je kompleksna verižna problematika, ki jo velja definirati interdisciplinarno, z neodvisnim strokovnim pogledom v ozadje. Preprosto priti zgodbi do dna ni tako težko. Sporočila so dnevno navzoča v nas in skupni zavesti. Udarjanje koronadrame po družbenem organizmu je povzročilo stranski učinek eksplozije jeze in vrenja množičnega upora. V tem kontekstu ne govorimo o polarizaciji družbe za in proti, ampak o prvinski aktivaciji reakcije na pritiske umetnih vplivov. To je naravni odziv. Na vzporedni ravni je pomembno aktivirati novo ustvarjalnost, ki te pritiske kritično obravnava in preobraža. Pritisk se očitno stopnjuje. Tisti, ki grejo svojo pot, so kot vedno v zgodovinskih obdobjih prej, tudi zdaj, izpostavljeni drugačnosti. Nekateri veljajo za čudake, neubogljive in nore. Med takimi so v zgodovini bili tudi veliki izumitelji, umetniki in vizionarji. Prav ta razsežnost je tudi zdaj ključna za pozitivne spremembe. Ko iščeš priložnost za preobrate, je garancija, da jih srečeš zunaj, tvoja notranja postavitev sebe v življenje. Tako nam govorijo koordinate razvoja. Ko se jih sreča zunaj, jih potem velja pravočasno zagrabiti. Časovna dinamika je dan danes ključno merilo naše odzivnosti in prebojnosti za iti naprej. Pri premagovanju ovir je dan danes navzoča vse splošna podstalna obremenitev prikritih negativnih dejavnikov. Ko jih ozavestiš, narediš bistven osnovni preboj. Te sile so poznane tudi pod imenom karma, katera potrebuje seveda točne definicije. Vsebuje pomen soočanja z usodo, kardinalnimi dejavniki zajemanja naloge obdobja, v
vplivov preteklosti, ki so se nabirali dolga, dolga leta, da smo tukaj, kjer smo. Posiljevanje z nenormalnimi postopki ukrepov je večini med normalnimi z zdravo kmečko pametjo tako perverzno, da odbija in ne prepričuje. V tem grmu pa tiči zajec, saj se povečuje polarizacija med zagovorniki normalnih in nenormalnih, dobrih in slabih. Rešitev je vsekakor v preseganju te polarizacije, konfliktov in zmede. Prav tako v zagovarjanju svoje notranje vesti in telesne inteligence, ki smo jo podedovali od narave. Sesuvanje stare matrice se bo še dogajalo. Bistveno je spoznavati nastajanje nove, tako v svetu kot v sebi in si pomagati z novimi znanji in veščinami za se ukoreniniti na nove temelje. Zakaj tako malo število kritične mase resnicoljubnih, proaktivnih in samoiniciativnih ljudi za preobrate ne kaže trenda za povečanje? To vprašanje nosi odgovor v zavajajočih informacijah medijev. Dejansko stanje je večanje gibanja za preobrazbo. Le da nosi pečat razvrednotenja. Delo, ki nas čaka, je obsežno. Motivacija naj bo postopno osvobajanje in mreženje. Situacija nas je prisilila delovati partizansko. Naj ne bo pomote pri razlagi tega pojma, je pa samoumeven in sploh ne potrebuje pojasnila. Gibanje za preobrazbo se širi. Ta čas je navzven slika taka, kot je, toda v ozadju vreje. Potreben je čas, vidno bo tudi navzven. Vsak prispeva za svojim izrazom in spodbudo pri prebojih. Ustrajanje na poti osvobajanja od PCT pritiskov je trening. Vsak trening potrebuje redno izvajanje. V tem primeru se presega skupaj vzorec polarizacije dobro-zlo. Ko bomo prišli čez take stereotipe in mašila, potem bo lažje pri videnju novih načinov sprememb. Protesti so pričakovana reakcija, ki kaže zrcalo. Toda dokler bo v prevladi rušenje brez ustreznega vodenja nove rešitve pri voditeljih, se stanje ne bo spremenilo. Nove rešitve so preproste. Vidijo se v srcih ljudi, onkraj politično-ekonomskih interesov in protiinteresov. Vsekakor pa prihaja čas nove revolucije duha. Po protestih sledi kontra udarec iz vladajoče trdnjave. To je logično, tako deluje sistem. Tako obvaruje svojo moč. Spoznati pa je potrebno, kaj je moč in kaj je nadzor. Današnji čas nujno potrebuje prizemljitev v preživetje skupnosti z močjo srca. Vladajoča trdnjava nima stika z ljudstvom. To je osnovni problem odtujenosti. Odtrgane so ravni družbe, vsaka po svoje. Rešitev je povsod enaka. To je komunikacija z realnostjo. Če tako ne gre, potem sledijo tudi druge vrste odzivi, ki v gibanju za preobrazbo postajajo vrenje za preživetje vrednot in duhovne živosti. Notranja revolucija je očitno na pragu sprememb. Upanje, da bo boljše, ni dovolj. Potrebna je aktivna udeležba. Pristajanje na dejstvo, da se nič ne da, je podpiranje šahmat situacije. To, kar lahko naredimo in je nujen izziv za preobrate, je sprememba stanja zavesti in soustvarjanje nove mreže delovanja na lastnem pragu in v skupnosti. Potem se udejanja volja ljudi pri preprečevanju poloma družbenih vrednot.
Gibanje za preobrazbo v nas samih in v skupnem delovanju potrebuje duhovno zaščito. To, kar pomaga, je molitev in meditacija. Materialistična medicina je na pohodu poskusov prevlade nad naravnimi zakonitostmi. Čas preobratov je tukaj, za se izkazati vsak za svojim izrazom. PCT ukrep nas postavlja v izzive po novem mreženju, povezovanju, delitvi razvojnih informacij, medsebojni podpori in izobraževanju. Brez duhovnega upogleda na stanje okolja smo obsojeni na paradigmo parcialnih razlag. Slika se tako nikakor ne sestavi v celoto in ne vzdrži analize problema in videnja kako naprej. Prehod v novo obdobje je mogoč edino z preseganjem omejitev skupne matrike bivanja. Področje energijske diagnostike obravnava ozadje vzrokov, ki določa zdravstveno stanje, počutje in življenjski slog. Enak princip velja za tovrstno energijsko diagnostiko za prostor in za človeka. Bioterapija, ki je vedno bolj pomembna za prihodnje standarde preobrazbe, deluje prepričljivo takrat, ko daje smernice za razrešitev vzrokov. To je najboljši pristop v izkoristku osebnega in skupnega potenciala. Z šolanjem geomantije se tej tematiki posvečamo kontinualno, z spremljanjem biopolja organizma okolja, stanja zavesti in sporočil Zemlje za skupno preobrazbo. Zunanje razmere velja ponotraniti v odpornem okolju novega učenja duhovne poti. Potreben je poglobljen pristop, ki si vzame čas za raziskovanje sebe in Zemlje. Skrivnosti življenja se razvenejo takrat, ko odpremo radovednost in čez svoje omejitve in se spojiti v enost. Šola geomantije je osnovana na meditaciji, imaginaciji in intuiciji. Prizemljitev za Zemljo je temelj. Abeceda spoznavanja sebe in sveta je jezik zaznavanja in zavedanja, po tradiciji poznan kot branje prostora življenja. Danes moderni človek potrebuje zmeri bolj duhovno hrano. Reševanje notranje praznine, stiske in skrbi je pa na skupnem imenovalcu z planetarno psihologijo, imenovana tudi globalna ekologija. Nova ekologija, ki jo potrebujemo, je celostna oziroma holistična. Odnos do okolja in sebe je na skupnem imenovalcu. Številna onesnaženja, katera nas obremenjujejo, spoznavamo kot del skupnega organizma. Odpravljati nesnago na lastnem pragu je temelj. Tudi negativna čustva in negativna prepričanja so nesnaga. To so energijske smeti. Nekatere so kot strup. Pot preobrazbe pomeni zato razvijati osebno in skupno ekologijo. Hvala za vašo pozornost. Želim vam obilo novih moči za preobrazbo, ki se bo vnaprej pokazala zmeri bolj kot odločilna prvina, ki jo vsi potrebujemo za prehod v novo obdobje.